privoščim spoštovanje. Tole je slika iz ljubljanskega stadiona v Stožicah, ki danes spet gosti, sedaj že lahko rečemo zelo uveljavljen turnir za mlade nogometaše. V tem primeru letnike 2002 in mlajše. Ljubljana Open, 6. ponovitev oziroma 7. turnir, najprej pa tekma za 3. mesto, nasprotnika sta Bravo iz Slovenije in nizozemski predstavnik Groningen. Tu so domači nogometaši, predstavniki Bravo in najbolj športni opremi. Najprej so bitniki tekme, glavni je Asmir Sagrković, stranska Žganec in Pospeh. Tu so gostje z nizozemske, ki jih zastopajo naslednji nogometaši Wolfs, Stuyver, Mulder, Hettinga, De Groot, Brown, Van Kamp, Van Dijk, Postema, Scholtens, Slor, Hut, Poirier, De Backer, Van Halen, Parkhuis, Van der Wier in trener je Arjen Joritsma. Za Bravo bodo danes igrali Fermišek, Popovič, Petek, Kozjek, Praznik, Dergič, Habjan, Bizil, Gradišar, Blagojevič, Jelerčič, Muhič, Klemar, Razpotnik, Horvat, Muhič, Anžur in Koren. Dimitri Šegedin pa je trener te ekipe. Pred nami torej tekma za 3. mesto na tem turnirju, za njo sledi še veliki finale, ponovitev lanskega med Madžari in Hrvati, MTK proti Dinamu. Najprej pa torej boj za 3. oziroma 4. mesto, Bravo, slovenski predstavnik proti nizozemskemu Groningenu. V čast pa mi je in seveda veliko veselje, da lahko ob sebi pozdravim sekretarja nogometnega kluba Bravo, to je Matjaž Jakopič, ki je bil v pomoč že ob lanskem finalnem sporedu. Gospod Jakopič, dober dan, dobrodošli. Ja, lep pozdrav. Pri koncu je torej ta turnir, tale vrhunec je pravzaprav posebno doživetje za te mlade nogometaše, v tem primeru tudi za predstavnika gostiteljev, torej nogometni klub Bravo. Ambient, kakršnega si zaslužijo tisti najboljši nogometaši, torej na našem enem največjih stadionov, torej v Stožicah, kjer igra tudi državna reprezentanca. In tole ne nazadnje je tudi priznanje za te mlade nogometaše, ki se trudijo že od petka po svojih najboljših močeh. Ja, prav gotovo je to nek posebno doživetje in morali bi si ogledati oči teh mladih nogometašov, ko so prihajali na stadion, ko so se ogledovali tribuni, ko so se ogledovali igrišče. To je bilo res nekaj enkratnega, mislim, ko si videl vso to željo, vso to vnemo in da čim prej zaigrajo, da se spustijo na zelenico. Dejansko to je njihovo doživetje, ki ga ne bomo nikoli pozabili. Ne glede na to, ali prihajajo iz Ljubljane, ali prihajajo iz Holandije, ali prihajajo iz Rusije, ali prihajajo iz Anglije, vsi so obnemeli, ko so prišli na stadion. Ja, danes prihajajo oziroma že od petka so tu ekipe iz 7 držav. Na tem turnirju so nastopili oziroma še nastopajo Himki, Olimpija, Žilina, Rijeka, Bolton, Šturn, Domžale, Maribor, Bravo in Groningen ter MTK in Dinamo. Medtem so poizkušali nogometaši Brava, poizkušal je Gradišar, ki je 6 goli tudi najučinkovitejši nogometaš pri Bravo in prav lahko se zgodi, da bo tudi prvi strelec na tem turnirju, katerega zmagovalca bomo dobili po obračunu za prvo mesto. Pri Bravo, gospod Jakopič, verjetno ste zadovoljni s tem dosežkom, s to uvrstitvijo v mali finale. Ja, prav gotovo je to izreden uspeh, posebno glede na lansko leto, ko seveda igra sicer ni bila slaba, vendar rezultatsko dejansko neuspešna. V letošnjem letu ekipa izredno pripravljena, trenirala skoraj vse leto, tudi za ta turnir in mislim, da smo lahko izredno zadovoljni. Pa ne samo z Bravom, lahko rečem, da imamo kar 3 slovenske ekipe med prvih 6, kar je še poseben uspeh. Medtem je napad gostov z Nizozemske zaključil Romano Postema, izkazal se je Žiga Fermišek, medtem smo videli potem tudi slabo izvedbo iz kota. Gospod Jakopič,
Opomniti je potrebno vendarle gledalke in gledalce, tisti, ki ne spremljajo tako podrobno nogometa, da se ti mladi nogometaši pravzaprav šele srečujejo z igranjem velikega nogometa. Ja, tako je. Po vseh državah se igra pretežno igra na malem prostoru, na male gole in to je eden takih prvih turnirjev, na katerem se spoprijemajo, spoznavajo za veliko igralno površino. Priprava na ta turnir tudi slovenskih ekip je seveda potekala tudi v tem smislu, da so igrali kar nekaj prijateljskih tekem na velikem igrišču, kar se je tudi rezultatsko letos prav gotovo poznalo, ne. Je pa seveda velika razlika igrati na veliko ali pa na velikem igrišču ali pa na manjšem. Tekma za 3. mesto na 7. Ljubljana Openu, brez zadetkov zaenkrat na obračunu med domačim Bravom in nizozemskim Groningenom. Naj povem, da ekipe igrajo dvakrat po 18 minut. Če slučajno ne bi dobili zmagovalca po tem rednem delu igre, potem bodo na vrsti takoj 11 metrovke oziroma izvajanje najstrožjih kazni, da bi potem dobili končno tretje uvrščeno ekipo na tem turnirju. Bravo je izgubil 2 tekmi, doslej Groningen samo eno. Je pa zanimivo, da je Groningen izgubil proti našemu predstavniku in sicer proti Domžalam, ki pa so potem v tekmi za 5. mesto pred nekaj trenutki izgubile proti Mariboru z 0:2. Potem so poizkušali Nizozemci, prodiral je Kjan Slor, toda odlično ga je zaustavil Jon Jelerčič, ob tem, ko poteka svetovno prvenstvo v nogometu v Braziliji. Morda velja izraziti upanje, da bomo katerega izmed teh nogometašev, ki igrajo danes, videli čez nekaj let, morda 8, 12, celo na tej največji nogometni prireditvi na svetu. Medtem igra zaustavljena, prosti strel za nogometaše Groningena. To so mladi fanti, ampak je morda že mogoče opaziti zametke, kakšne značilnosti za katero izmed nogometnih šol, ki se tukaj predstavljajo. Ja, prav gotovo. Vsaka ekipa igra pravzaprav svoj sistem, svoj način, ne? In pri vseh je sicer vidno, da velike pomanjkljivosti, predvsem v taktičnem smislu, ki pa se bojo z nadaljnjim učenjem seveda popravile. Prav gotovo pa gre za vse nogometaše neka ista kvaliteta, da so tehnično izredno usposobljeni že pri 11 letih. Kot za nogometaše Brava morda nova priložnost za gostitelje na tem turnirju. To je bil odličen predložek, potem pa premalo natančen strel, ampak težko je tudi pričakovati boljšo reakcijo. Anže Anžur je prišel do strela, toda kot rečeno in kot smo lahko videli, bil je nenatančen, 0:0, še naprej rezultat na obračunu med nizozemskim Groningenom in slovenskim predstavnikom Bravo. Medtem prodira Kjan Slor, ki smo ga danes že opazili, zaključil je eno izmed uvodnih akcij Groningena, potem pa nov poizkus Nizozemcev, rekel bi dokaj živahen začetek, in če opazujemo samo nogometaše Brava, glede na to, da so sedaj Nizozemci pri žogi domači precej agresivni že na nasprotnikovi polovici, očitno po vseh teh tekmah je še ostalo pri teh nadobudnežih dovolj moči za tako pomembno obračun. Ja, gre za res kvalitetno ekipo, polno motiva, želje po dokazovanju in seveda rezultat, ki jih je pripeljal zdaj v borbo za 3. mesto, seveda ne želijo nikakor zapraviti in ga nadgraditi z osvojitvijo 3. mesta, kar bi bilo seveda največji uspeh na teh dosedanjih 7 turnirjih za ekipo NK Bravo. Medtem je poizkušal Joel van Kam, predtem tudi Varšelom Purje pri Groningenu.
žoga pa spet za nogometaše Brava. Tim Klemar podaja po liniji, kot pravimo, odkrival se je Gal Habjan, toda Nizozemci so prekinili oziroma zaustavili napad Brava, no, domači bodo sedaj krenili strani, tu je številko 11 Jon Jelerčič, ki je izvajal out, podal proti Nejcu Gradišarju. In Nejc Gradišar pelje sedaj proti napad Brava, spet je prišel do odbite žoge, potem pa nevaren poizkus, da nenatančen. Matjaž Jakopič, tole je najbrž eden tistih mladeničev oziroma fantov, na katerega velja posebej opozoriti. Dejal sem že, dosegel je 6 golov, nekajkrat smo ga omenili tudi že na tej tekmi za 3. mesto, malce izstopa, kaj ne? Res je, izstopa predvsem zato, ker je nekoliko fizično močnejši, ker je hitrejši, ker je izredno borben in izkazuje seveda svoj talent. Vendar ta talent bo sedaj potrebno v naslednjih letih nadgraditi z delom, z trdnim delom, vsakodnevnim delom, vsakotedenskim delom in seveda dokazovanjem iz tekme v tekmo. Samo po tej poti bo seveda vsak, ki je na tem turnirju karkoli pokazal, ki je izkazal svoj talent, lahko napredoval. V nasprotnem primeru pa seveda bo zadeva ostala samo na nekem opazovanju njegovega talenta. Je mogoče takole v odstotkih oceniti, koliko pravzaprav teh talentov, ki jih lahko spremljamo pri 11, 12, 13 letih, potem resnično uspe? Ja, dejansko se zadeve skristalizirajo šele po 15. letu, ko je potrebno začeti trenirati, ko je potrebno začeti dejansko trdo delati vsakodnevno, ko se je že potrebno odločiti za šport, za profesionalni šport in takrat seveda je ta odstotek res, mislim, da kar velik. Tudi 40% otrok preneha z igranjem, ne glede na to, ali so bili talentirani ali ne. Omenili smo pri Bravu Nejca Gradišarja, velja pa omeniti tudi Kjana Slorja, ki je spet poizkušal pri Groningenu in priigral nov udarec, mislim, da kot številka 2 za goste Nizozemske in spet bo na preizkušnji obramba Brava. Priložnost sedaj za Groningen, nevaren strel, dober poizkus je bil to, čeprav premalo natančen, ampak to je bila nedvomno priložnost za Nizozemce. Jesper De Backer je prišel z glavo do strela, čeprav, kot smo lahko videli, eden najnižjih na igrišču, pa se je vseeno lepo znašel v kazanskem prostoru Brava, ampak na srečo domačih je ta priložnost ostala neizkoriščena. De Backer pa spet pri žogi. Groningen, mislim, da je nekoliko podjetnejši v tem prvem polčasu. Ja, nekoliko več je igralcev, ki so hitrejši, spretnejši. Spet priložnost sedaj in tole bo 11 metrovka, se upravičujem, Matjaž, ker sem skočil besedo, ampak poizkusil je Kjan Slor, ki sva ga že omenjala, priigral je najstrožjo kazen, 12. minuta prvega polčasa in priložnost, da Groningen pride v vodstvo, da povede v tej tekmi z 1-0 proti Bravu, torej Kjan Slor, izvajalec 11 metrovke, dober poizkus, natančen strel in Groningen vodi z 1-0, torej po 12 minutah igre v prvem polčasu. Če nadaljujete prejšnjo misel in če dodam nekaj k vprašanju, tole bi lahko rekla, da je zasluženo vodstvo Nizozemcev. Ja, prav gotovo, ravno to, kar sva prej govorila, da so nekoliko spretnejši, hitrejši, je pripeljalo do 11 metrovke, ki so jo seveda izkoristili. Vendar tekma še ni končana, jaz mislim, da fantje se bojo potrudili, imeli smo tudi nekaj priložnosti, ki pa, kaj se vem, bomo morda v nadaljevanju tudi izkoristili. Ja, takoj se je ponudila priložnost Nejcu Gradišarju že v prvem napadu tega obračuna, še 5 minut približno je ostalo do konca prvega polčasa. Nogometaši Brava so si priigrali nov kot, Razpotnik je bil tisti, ki ga je priboril, še en poizkus Brava, to da
Na pravem mestu je bil Max Wolfs na prvi vratnici, dobro postavljen, Groningen pa želi v nov napad in tole izgleda predvsej obetavno, Kaslo že na drugi strani čaka podajo, potem ko Van Kamp pelje ta protinapad Groningena, priložnost sedaj in strel mimo gola. V tem primeru tudi nekaj sreče za nogometaše Brava. Sedaj smo videli, da je tudi tale nogometaš Joel Van Kamp zelo nevaren, deluje po desni strani, na nasprotni je Kjan Slor. MTK in Dinamo v velikem finalu, tekmi za tretje mesto Bravo in Groningen. Morda pogrešate katero izmed ekip med temi štirimi najboljšimi, ali so ti udeleženci zaključnih bojev dejansko pokazali največ v teh 3 dneh? Ja, mislim, da so ti pokazali največ, morda Bolton, ki je imel nekoliko smole v tekmi proti Mariboru, vendar mislim, da je ta razvrstitev dokaj realna. Še napad nogometašev Brava, končal se je pravzaprav na polovici igrišča, medtem se vrača po žogo Anže Anžur. Potem izgublja, spet se je sicer dobro boril, da do njemu vendarle ni uspelo priti, pa nov obetav napad Groningena, Nizozemci zelo motivirani in tudi nevarni, spet imajo priložnost in strel mimo gola. To je bil Jesper De Backer. Videli smo že kar nekaj nadebudnih, obetavnih fantov pri Nizozemcih, ki so še naprej zelo nevarni, za razliko od nogometašev Brava, tudi se po mojem mnenju precej bolj konkretni. Izkazal se je medtem Žiga Fermišek. V tej kategoriji vratarji seveda imajo številne težave zaradi v tem obdobju razumljivo še prenizke rasti. To so in kar nekaj, oziroma večina golov je bila posledica višine, kjer seveda te vratarji ne morejo skočiti niti do vratnice. Videli smo pri nekaterih ekipah že imajo visoko rasle fante, to je pri takšnih moštvih zagotovo velika prednost. To je velika prednost, odločilna prednost, pri nekaterih vendar lahko tudi zavajajoča prednost v nadaljnjem razvoju. Kolikor se ne vidi njihovih pomanjkljivosti, ampak samo tiste fizično moč, seveda tak fant težko potem v nadaljevanju tudi napreduje. Prav obratno pa je pri nogometaših, ki se tukaj lahko zanašajo recimo na izključno visoke strele proti nizkim vratarjem. Tako je, In ko smo prej govorili o različnih sistemih igre in tako naprej, lahko vidimo zdaj tipičen primer selekcioniranja holandskih nogometašev. Oni so selekcionirani predvsem glede na to, kako so hitri. In za hitrimi nogometaši, če pogledava zdaj na igrišče, niti eden ni tak, ki bi bil počasen. Vsi so hitri, vsi so spretni in samo z učenjem tehnike bodo lahko napredovali in sigurno postali dobri nogometaši. Pa mislim, da če takole na hitro in na pamet rečem, tudi nižji porasti. Ja, večina njih je dejansko nizka, vendar prav gotovo bodo v nadaljevanju še zrasli, ker govorimo o fantih starih 11 let, za redno vadbo, treningom bodo prav gotovo vsi napredovali. Poleg tega, če gledamo, kaj je selekcijski proces, med kakšnim številom igralcev selekcionirajo lahko v Holandiji, med kakšnim pa pri nas, je to tudi bistvena razlika. Vse te stvari je treba ob gledanju take tekme tudi upoštevati. Tu smo nedvomno v podrejenem položaju, pravzaprav z vsem nogometnim svetom, govorimo o Slovencih kot nogometaših. Medtem so igralci Brava izvedli prosti strel, Timotej Bizilj je bil izvajalec, to bo kot za Bravo. Timotej Bizilj je nogometaš, ki je dosegel izjemen gol proti Domžalam iz prostega strela s približno 17 metrov, torej ima dober udarec, sedaj pa kot za slovenske rumeno-modre in prav Bizilj ga bo izvajal. Najbrž lahko pričakujemo spet nevarno obetaven predložek v kazenski prostor Groningena, podaja
ki ni bila slaba, po žogo se vrača nec Gradišar. Še vedno Gradišar preigrava, no morda bi utegnilo žogo podati, čakala sta jo tako Gal Habjan kot Nejc Kozjek. Glavni sodnik tega obračuna Asmir Sagerković pa je odpiskal konec prvega polčasa. Končali torej prvi del tekme za tretje mesto med Bravom in Groningenom. Nizozemci vodijo z 1-0. Matjaž Jakopič na hitro še ocena tega prvega polčasa. Kaj bi lahko rekel, da bi je izredno hitro minil. To pa pomeni, da je bil dober nogomet, da je bil kvaliteten nogomet, zanimiv nogomet in dejansko sem užival. Tudi jaz, cene gledalke in gledalci, za nekaj trenutkov se bomo poslovili, potem pa pred nami še drugi odločilni polčas obračuna med Bravom in Groningenom.